En lepo zdrav in dobrodošli. Moje ime je Aleksandar Šinigoj in v tej kratki predstavitvi bi vam rad predstavil enega najboljših, najbolj simpatičnih in najbolj poučnih seminarjev oziroma delavnic. To je certificiran praktik hipnoze. Za vse tiste, ki bi radi se naučili hipnozo in samo hipnozo, to pomeni pomagali drugim ali pa sebi ali pa oboje, je to odličen seminar. Za tiste, ki ste morda vodje, podjetniki, se ukvarjate s prodajo, je v istem terminu, v istem času, istočasno seminar karizmatični vodja, kajti jaz verjamem, in to je prepričanje številnih odličnih hipnotizerjev, da dobri karizmatični vodje so tudi v resnici na nek način hipnotizerji, ali pa da smo mi vsi hipnotizerji. V naslednjem prispevku, posnetku, ki ga boste slišali, zakaj je to koristno za vas. Slišali boste in tudi videli boste, kaj se boste vse naučili in na koncu, čisto na koncu, izvedeli, za koga je to res koristno. Če ste pripravljeni, jaz se vam zahvaljujem. Ta posnetek bo res kratek, tako da dajte se zdaj lepo varno, udobno usest in gremo skupaj skozi. A prav, hvala, ker ste se odločili in gremo na prvo vprašanje. Zakaj in za koga je praktično ta delavnica koristna? Zdaj, tukaj je seveda eno morje koristi, če povzamem celotno koristi, če imate misli, če imate prepričanja, če imate neke nezavedne vzorce, ki bi jih radi spremenili, je ta delavnica super za vas. Če mislite, da imate kje priložnost za izboljšanje vašega potencijala, potem se prijavite. Ta delavnica vam bo pomagala, da boste izboljšali svoj potencijal. Zdaj, po drugi strani boste našli danes ljudi, ki imajo težave recimo na področju telesne teže. In če recimo tukaj vidite priložnost, da nekaj spremenite na vedenju, na prepričanjih, na prehrambenih navadah, je hipnoza in samo hipnoza odlična, kajti z njo programirate z njo boste programirali, kako dejansko to spreminjate. Danes se hipnoza uporablja za kajenje in vi lahko recimo za hipnozo prenehate kaditi, ali pa nekomu, ki kadi, s hipnozo pomagate, da neha kaditi. Hipnoza in samo hipnoza je fantastična za učenje. Danes boste našli jezikovne centre, ki z tega, da grejo z posebnimi aparati, mi se bomo to učili naravno početi, iz beta stanja, to je stanje, v katerem smo zdaj, v alfa ali pa teto, hitreje in bistveno lažje učijo jezike in to trajno ostane v vas. Tudi mi danes imamo praktično neomejeno možnosti uporabe. Vi se boste lahko naučili, ko boste se učili hipnotične jezikovne vzorce, kako napisati boljši mail, ali pa kako pripraviti vašo spletno stran, ali pa vaš dopis tako, da je narejen z namenom, da bo pritegnil ljudi. Kajti pri hipnozi in samo hipnozi se bomo naučili, kako učinkovito komunicirati in kako tako komunicirati, da boste dejansko pritegnili ljudi, da vas bodo poslušali, da vas bodo slišali, da bodo dejansko izvedeli to, kar bi radi izvedeli iz tega majhnega nagovora, ki ga boste napisali. Za tiste, ki se ukvarjate z javnim nastopanjem ali pa komunikacijo na splošno, je hipnoza in samo hipnoza obvezna delavnica, nujna. Končno boste lahko videli, zakaj so nekateri komunikatorji tako dobri komunikatorji. Kaj so tiste ključne stvari, kaj naredi nekoga zelo dobrega ali pa odličnega v komunikaciji. Zdaj, zakaj na to delavnico je predvsem, če imate nekaj v življenju, kar se mi zdi, da vam manjka, in bi radi to dobili pa uresničili, to pomeni točke A, prišli v točko B, potem je ta delavnica za vas. Če bi radi uresničili kakšen svoj cilj, potem se prijavite, kajti na tej delavnici se bomo učili, kako s hipnozo in samo hipnozo uresničiti svoj cilj. To ni delavnica, ker boste slišali, ja, kupiš tableto, jo poješ in potem kar naenkrat začneš laufati. To je delavnica, ker se boste naučili, da ja, imaš tehniko samo hipnoze, ali pa naučili se bomo narediti nek poseben laboratorij uma, kjer tam kreirate in ustvarjate stvari v vaši domišljiji in vplivate na nezavedni del uma. Če tega ne bomo mi uporabljali dnevno, 10-15 minut, potem seveda nima takšnega učinka, kajti vsakeč, ko vi imate eno misel, sprožite določeno nevrološko povezavo. In mi bomo seveda se učili, kako te povezave sprožati in kako te povezave utrditi, da bo cilj, želja, stvar, ki jo imate, vibrirala v vsaki celici. Hipnoza in samo hipnoza
postane lahko del vašega vsakdanjega življenja. Zakaj? Še enkrat na hipnozo in samo hipnozo, zato, da spremenite vaše življenje in da spremenite življenje vašim najbližjim ljudem, ki jih imate radi, ali pa cel svet. Ko se vi spremenite, se tako vaš svet okrog vas spremeni. Jaz seveda, ko bom poudarjal in ko bomo šli skozi te vsebine, vi dobite seveda vsebine in dobite gradivo in materijale in dobite tudi posebne audio posnetke, s katerimi boste lahko snemali svoje hipnoze oziroma jih dali v ozadje vaših hipnoz. Mimogrede je fajn, da boste prinesli na delavnico vaš mobilni telefon s sabo ali pa kakšno stvar za snemanje, kajti vaše hipnoze ni samo dovoljeno, temveč je zaželjeno, da si jih posnamete. Kar pomeni, če boste nekaj enkrat naredili, se posnamete in to lahko večkrat poslušate kasneje sami zase. In ne nazadnje, zakaj na hipnozo? Zato, da boste končno živeli življenje, zaradi katerega ste prišli na ta svet. Kaj je hipnoza in samo hipnoza? Tukaj boste našli ogromno definicij hipnoze in samo hipnoze, a v resnici gre za izkoriščanje zelo naravnega trans stanja, ki ga doživljate v vsakodnevnem življenju. Recimo poznamo tako imenovan avtomobilski trans, ko se vozite z avtomobilom in pridete do cilja in sploh ne veste, kako ste prišli do cilja. Ali pa recimo, ko gledate televizor, ali pa če recimo poznate kakšnega otroka, ki igra računalniške igrice in ga kličete in ta otrok je tako zatopljen, ker je v transu s tistim računalnikom, z igrico, televizorjem in ne sliši nič drugega in je tako močno zatopljen v to stanje. Ali pa imamo recimo trans z dobro glasbo, nogometno tekmo, trans v nekem hobiju, ki ga nekdo opravlja, ko se tako močno poglobite v določeno stvar, določeno stanje, da ne slišite zunanjih glasov, da ne slišite, če vas nekdo kaj pokliče, vpraša, ker ste tako močno padli v to tako imenovano trans oziroma hipnotično stanje. In pri hipnozi in gre pa za to, da mi s hipnotizerjem spostavimo takšen zelo podoben stik, ko odmislimo ostale glasove in dovolimo, da ta oseba nekaj na našem nezavednem spremeni. Vsaka hipnoza je v resnici samo hipnoza. Mi ne moramo tega zlorabiti. Čeprav, ko boste kakšno oddajo gledali, tako imenovane stage oziroma odrske hipnoze, boste videli cel kup stvari, ko ljudje počnejo, vendar v resnici so to ljudje, ki so skrbno zbrani, ki so tam prostovoljno in če bi hoteli nekaj narediti z njimi, kar bi bilo neetično za njih ali pa da bi jim škodljivo za telo, bi se ti ljudje izbudili iz transa. Ker dostikrat se ljudje bojijo, da bi se spali in se nikoli ne zbudili. In v resnici vi se zbudite iz transa. Če ne drugega, ko radite lačni, žejni ali pa imate kakšno drugo primarno potrebo, da jo zadovoljite. Tako da hipnoza in samo hipnoza, ko delamo največ na sebi in sebi spreminjamo neke nezavedne vzorce, je nek naraven pojav in mi se ga bomo naučili uporabljati v našo korist oziroma v korist sogovornika, ki ga imamo. In ko boste to se naučili narediti, boste videli, kako lažje pa drugače lahko komunicirate z uporabo določenih zelo enostavnih hipnotičnih tehnik. Nekaj o predavatelju in o referencah in o znanjih. Zdaj, predavatelj sem jaz skupaj z mojimi virtualnimi pomočniki, kar pomeni, da si bomo pogledali nekaj hipnotizerjev tudi v posnetkih, vendar moje znanje reference sem pridobival nekaj časa pri Tony Robbinsu, ki uporablja zelo enostavno, klasično, direktivno hipnozo. Jaz sem pri njemu bil več kot 3 leta prostovoljc in sem mu pomagal na različnih delavnicah in zadnjih 6 let, in zdaj bo že več kot 6 let, sem pa asistent dr. Richard Bandlerja, to je soustanovitelj NLP-ja in dejansko ogromno znanja pridobivam od njega. V vmesnem času sem bil tudi asistent in še vedno sem Paula McKenna, ki je eden najbolj znanih angleških in tudi svetovnih hipnotizerjev in hkrati sem obiskal praktično vse hipnotizerje, ki so bili tako imenovani Eriksonovi oziroma Elmanovi in nekaterih drugih hipnotizerjev učenci in pridobival ta znanja in naredil cel paket in paleto teh seminarjev. Zdaj, jaz sem predaval s temi
tehnikami praktično posod po svetu in širim to znanje v različnih državah. Zdaj smo že po številki 24 različnih držav na praktično skoraj vseh kontinentih. In moja ideja je ta, da bi rad to znanje predal tudi vam, da se nekaj naučite, kar vam bo koristno v privatnem življenju in kar vam bo koristno tudi v vašem zasebnem življenju. In to je zelo pomembno, da to ne naredite samo zaradi tega, da boste neverjetno uspešni in to lahko naredite seveda za to, temveč da tudi spremenite vaš notranji svet in vaše vzorce. Pomembno pri tem je naslednje in tega ne pozabiti. Ne. Vse, kar boste se naučili, je pomembno, da date v prakso. Da začnete izvajati, uporabljati, prakticirati, da hitro najdete nekoga doma, ali družinskega člana, ali sosedo, nekoga na ulici in mu rečete, pridi sem in jaz te bom danes malo hipnotizirala. Z namenom, da spremenite seveda nekaj dobrega naredite tej osebi, da spremenite neke stvari, ki tej osebi morda niso tako koristne. Kaj pa lahko s to hipnozo oziroma samo hipnozo delamo? Mislim, to je dosti široko vprašanje, vendar pri hipnozi seveda lahko prvič osebo umirimo in sprostimo. In danes v tem obdobju, ko imamo neverjetnega stresa, ko so ljudje pod takim pritiskom, da včasih rabijo narediti v zelo kratkem času ogromno stvari, je to sposobnost, da znamo sprostiti in umiriti lahko odlična sposobnost. In če pomislite na to, vi lahko to naredite zase v obliki samo hipnoze ali pa s hipnozo pomagate nekomu bližnjemu, prijateljem oziroma strankam, če je to neka potencialna dejavnost, ki bo lahko za vas zanimiva. Pomembno je tukaj, da lahko odpravite strahove, lahko hipnozo integrirate v obstoječe tehnike, ki jih že zdaj obvladate in poznate, in je to samo neka dopolnitev nečesa, ali pa nekaj, kar sploh nihče ne ve, da vi obvladate hipnozo in je del vaše prodajne tehnike, vaše tehnike, ko nagovarjate sodelavce kot vodja, vaše tehnike, ko recimo masirate nekoga in zraven mu date par hipnotičnih sugestij, da se ta oseba bolje počuti, da recimo, če ima neko poškodbo, nek športnik, da ta poškodba hitreje ozdravi ali pa da sploh ne pride do poškodbe in tako dalje. Tako da mi imamo danes praktično možnost uporabe hipnoze neomejeno, odvisno od tega, kaj bi vi radi. Pri samo hipnozi je pomembno to, ker dostikrat ljudje vprašajo razliko med hipnozo, meditacijo in drugimi podobnimi tehnikami. Tukaj imamo zelo jasen cilj, zelo jasno metodo pa strukturo, kako pridemo do nekega transa ali pa hipnotičnega stanja, in to strukturo mi seveda potem pogledamo in jo se naučimo in jo dobite tudi seveda zapisano in jo to lahko uporabite v vašem življenju in pri vašem delu. Dostikrat me vprašajo to vprašanje, a je potrebno kakšno predznanje. In v resnici edina stvar, ki je potrebna, je ta, da imate prvič željo, da bi se nekaj novega naučili. Drugič, pripravljenost, da investirate teh 6 dni in da ste z nami in da ste pripravljeni se učiti in tudi vaditi. Ogromno vaj, ki jih bomo delali, je zabavnih, se bomo malo zabavali zraven. Ogromno vaj, ki jih bomo delati, zahteva to, da boste se sprostili, umirili in sprobali. Tukaj se morate zavedati nekaj, da za nekatere in za večino izmed vas bo to prvi takšen preizkus hipnoze oziroma samo hipnoze na vas in tudi na drugih. In to pomeni, če pomislite na to, ko ste prvič vozili avto, tudi niste bili perfektni vozniki in šoferji in morda ste rabili malo se bolj zavedno oziroma zavestno ukvarjati s tem, kaj tam počnete. Zdaj pa lahko vozite avto nezavedno. In isto je pri hipnozi in samo hipnozi. Na začetku se malo več ukvarjamo s samim procesom, kasneje postane to nezavedna kompetenca in to naredite bistveno hitreje. Mogoče je lahko koristno malo poznavanje primorskega naglasa, ki ga mogoče malo slišite. Jaz se sicer trudim, da govorim po slovensko, ko predavam ponovadi v Ljubljani mi rečejo, da imam malo tega naglasa primorskega in na Primorskem mi rečejo, da sem se že malo prodal, ker imam pa ljubljanski naglas. Zdaj, jaz ne vem, kaj se sliši ljubljansko, primorsko, imam nekaj, da to, kar jaz danes in zdaj vam govorim, razumete, je lahko dosti koristno
pri temu, da boste razumeli seveda, kar bomo mi počeli na sami delavnici in v samem učnem procesu. Katere so te ključne vsebine, ki jih boste dobili na delavnici? Prva skupina vsebin so te vsebine povezane s stikom. In ko bomo šli delati pri hipnozi in samohipnozi stik, je pomembno seveda, da začnemo z namero. Naša hipnoza se bo začela že lahko en dan prej, preden bomo klienta sprijeli. Ali pa že takoj v štartu, ko začnemo z njim delati, je fajn, da imamo jasno namero, kaj bi radi v resnici dosegli in seveda, da bi radi dali vse od sebe. Mi rabimo začeti programirati naš da nam da maksimum takrat, ko rabimo. In to boste videli, to, kar se bomo naučili, je v resnici zelo, zelo koristno za kakršnokoli drugi področje življenja, za javno nastopanje, za prodajo, za komunikacijo, za delo z otroci, recimo tisti, ki imate otroke, za recimo potencial in izkoristek tega potenciala pri športu in tako dalje. Zdaj, mi se bomo učili v tem prvem sklopu vsebin, ko govorimo o stiku, o nameri in stiku, in tudi kako pomagamo z postavljanjem 7 ključnih tipov vprašanj dobiti tiste podatke, tiste informacije in vse tisto, kar potrebujemo, da bomo lahko izvedli hipnozo tako učinkovito, da bo klientu pomagalo potem narediti spremembo. In boste videli, da najboljši hipnotizeri na svetu danes znajo zelo, zelo definirati pri teh vprašanjih, kaj je sploh primer, oziroma kaj bomo sploh delali. In na koncu definicija rezultata bo blazno pomembna. Ker če bomo mi definirali, kam točno s hipnozo gremo, recimo, če vam dam primer Garmina, če v Garmina upišete, s hipnozo bi radi šli recimo v Maribor na Prešernovo ulico 20, recimo, če dam primer Garmina, z Garminom bi radi šli, z avtom bi radi šli do Prešernove ulice 20 v Maribor, boste prišli tja in vas bo ta Garmin oziroma sistem za navigacijo peljal. Če mu boste rekli, ne me peljati v Koper, vas ta navigator oziroma navigacija ne zna nikamor peljati. Zato je definicija rezultata in o tem se bomo dosti pogovarjali, kako znamo to dosti dobro fokusirati, zelo pomembno za uspešno hipnozo. To bo nekaj takega, kar bomo na začetku naredili, prvič spostavili namero, spostavili stik, in tukaj bomo stik spostavili na različne načine. Tisti, ki poznate kaj NLP, boste videli, da pri hipnozi je zelo, zelo pomembno, da imamo tako imenovani crossover matching oziroma ujemanje različnih nivojev z določenimi parametri, ki jih klient ima, in hkrati postaviti dobra vprašanja in hkrati dobro definirati smer. In ko smo že prvi sklop uspešno naredili, smo ponavadi že dosti naredili. Seveda nas bo zanimala indukcija. Indukcija je uvod v hipnozo, uvod v trans. In spoznali bomo nekaj klasičnih direktnih indukcij, ko gremo mi v trans verbalno ali pa neverbalno, dosti direktivno oziroma direktno, in nekaj dosti zanimivih indirektnih indukcij, in potem bomo malo ustvarjalni, ko se bomo učili sami delati svoje indukcije, predvsem s tem namenom, da boste vi sposobni kadarkoli vzpostaviti neko stanje transa. Pri teh indukcijah je pomembno, da omenim tudi to, da se bomo učili hipnoze z odprtimi očmi, kar pomeni, da boste lahko sposobni izvajati hipnozo in pomagati nekomu v trans, tudi če ne boste rekli, zdaj pa zaprite oči, zdaj pa je hipnoza, temveč da bo oseba šla z vami, če boste to na pravi način naredili. To pomeni hipnozo z odprtimi očmi, ko oseba niti ne ve, da gre v neko hipnotično stanje, bo tudi pomemben del našega učenja in dela. Tukaj že zdaj omenjam, da gre za zelo in poudarek je na zelo močna orodja za komunikacijo, z nezavednim delom uma, zato vas spodbujam in seveda zavezujem, da ko boste končali praktik hipnoze, da boste ta orodja uporabljali etično in z nekim dobrim namenom, da koristite sebi in drugim in spremenite svet na bolje. Tretja skupina
oziroma tretji sklop vsebinski je seveda sama hipnoza oziroma sam trans. In tukaj se bomo pogovarjali o direktni in indirektni hipnozi. Fajn je, da bomo omenili Mesmerja, ki je eden starih očetov hipnoze. Esdela, Elmana, vse ta imena bomo spoznali tudi na praktičnih primerih, kako so ti mojstri hipnoze uporabljali bolj ali manj direktno oziroma direktivno hipnozo in kako lahko to tudi vi uporabljate. Ker boste videli, da pri nekaterih strankah ali pa klientih, a tudi pri vas mogoče, je direkten ukaz tisti, ki ga sprejmete najhitreje, najlažje in bo vas peljal v trans in vas bo tudi dejansko na nek način in bo dejansko na nek način pomagal spremeniti vaše stanje iz tiste klasične bete v alfo ali pa celo teto. Potem si bomo pogledali seveda bolj sofisticirane hipnotizerje, kot je recimo Bandler, ki velja v tem trenutku za enega najboljših hipnotizerjev na svetu in jaz, ker sem že toliko let pri njemu asistent in mu pomagam na različnih delavnicah, moram reči, da to uspešno prenašam potem tudi v slovenski jezik, ko boste videli, da pri prenosu iz angleščine v slovenščino, ali pa recimo en primer sem imel, ko sem delal na Havajih z eno skupino Kitajcev, kako sem iz angleščine prenašal v kitajščino hipnotične jezikovne vzorce, je to dost časih zahtevno in tukaj boste imeli priložnost spoznati to v slovenščini dost natančno. Mi si bomo pogledali seveda, kako so ti sodobni mojstri hipnoze uspešni in učinkoviti pri izvajanju teh različnih indirektnih hipnoz. Ker včasih, če boste nekomu rekli, naj se sprosti, ali pa naj zaspi, ali pa naj gre v trans, bo ta oseba rekla, ne grem tega narediti. Če pa boste rekli, veš kaj, lahko greš v trans, ali pa lahko se takoj, ali pa sedaj sprostiš. Ali pa, ko boš pripravljen, počasi zapri oči, zaspi in tako naprej, bomo lahko malo manj direktivni, bomo lahko to nedirektivnost in indirektnost izkoriščali pri tem, da bomo generirali trans. Uporabljali in naučili se bomo seveda sidra, ki so lahko ključ pri tem, da gremo v trans hitreje, regresijo kot enega izmed orodij za poglabljanje transa, kako uporabljamo zmedo, to je ena fantastična tehnika, ki jo nikjer ne boste našli v klasičnem NLP gradivu, temveč tukaj gremo mi dost večjo širino kot pri NLP-ju, ker je pomembno, da hipnoza vključuje tudi ne NLP parametre hipnoze. Utilizacijo, če vam dam spet primer, ker recimo sem predaval na zelo zanimivi lokaciji v Nemčiji, ko je bilo v Frankfurtu ogromno hrupa in utilizacija pomeni, da ta hrup integriramo v trans, v hipnozo. In mi se moramo naučiti, da ne glede na zunanje okoliščine, klienta nekam peljemo, kamor bi radi, da ga peljemo. No in zadnji sklop, ki bo za nas v resnici zelo pomemben, je potem uporaba tega. Mi moramo se naučiti delati samo hipnozo, da ko boste prišli domov, da boste znali sami na sebi narediti spremembo. Mi rabimo skrbeti za osebnostno rast, svojo in boljšo komunikacijo. Vi boste lahko z vašimi domačimi, z vašimi sodelavci bolj učinkovito komunicirali. Naučili in pogovarjali se bomo tudi o hipnozi v spanju. Če imate nekoga doma, ki se spi pred vami, a boste lahko zdaj hipnotizirali, recimo, da se, ko se zjutraj zbudiš, boš sesal dnevno sobo in boš pomil posodo. In to boste lahko naredili v spanju, ko se vam niti ne ve. In mi smo to učili. Seveda, spet uporabljate to etično z neko dobrim namenom, da ne bo zdaj spet sesalce skuro zaradi teh vaših hipnotičnih sugestij. Pomembno pri tem je seveda, da mi se s hipnotičnimi stanji hitreje, lažje učimo. In ko greste iz klasične bete, to je stanje, v katerem ste zdaj, upam, v alfo ali pa teto ste hitreje učljivi. Če daste sugestijo nekomu v teti ali pa sugestijo nekomu v beti, bo v teti ali pa v alfa stanju bistveno hitreje sprejeta, kot pa če tam oseba v budnem stanju, ko praktično pol presliši. Učili se bomo to seveda uporabljati v terapijah, v generiranju novih vedenj, navad, strahov, odpravi omejujočih prepričanj. Dosti bo tudi seveda vezano s tem, kar bi vi radi naredili. Zato vas bom že prvi dan vprašal, kaj je vaš cilj, zakaj ste prišli, kaj je vaš namen in seveda to integriral v naše učenje in morda tudi kakšno stvar spremenil, dodal, nadgradil in tako dalje. In ne nazadnje,
glavna uporabnost vsega tega je, da programiramo sebi in programiramo nekomu drugemu, da tisti, ki verjamete v zakon privlačnosti, boste uporabljali zakon privlačnosti v tisti smeri, kateri sami želite uporabljati in seveda, da boste izkoriščali več vašega potencijala. Vi imate ogromno potencijala, zdaj izkoriščate 1 ali pa 2%, so najnovejše raziskave pokazale. Imate 98% rezerve. Naša naloga je, da začnemo to rezervo uporabljati, ker če ste dobili neko stvar, je fajn, da jo izkoristite in uporabite v vašem življenju. In to bo glavni namen tega, kar bomo počeli. Koga bi radi na naši delavnici? Radi bi seveda nekoga, ki bi rad uporabljal hipnozo oziroma samo hipnozo zase, da bo sebi izboljšal kvaliteto življenja, kvaliteto misli, da bo sebi naredil nekaj dobrega in izkoristil več svojega potencijala. Prav, to je naša prva ciljna publika, tisti, ki pridejo na delavnico zase. V resnici, ko boste sebe spremenili, se bo tudi zunanji svet spremenil. Sam prav v resnici verjamem in tudi največ ljudi, mislim, da nekje 60 do 70% ljudi pride na to delavnico zase, ker bi radi nekaj na sebi naredili. Recimo tisti, ki so podjetniki, bi radi izboljšali poslovanje svojega podjetja, s tem, da izkoriščajo več potencijala. In največkrat je podjetnik največje ozko grlo v podjetju. Če on nekaj spremeni sebi, se praktično vse podjetje spremeni. Potem, naslednja skupina so seveda ljudje, ki radi pomagajo drugim. Imajo nekoga doma, ki bi mu radi pomagali. Imajo nekoga v službi, imajo nekoga kot klienta, ki dela z njim coaching, pa gre počasi tisti coaching. Ali pa imajo recimo klienta, ki hodi k njim na reiki, pa tam gre dosti počasi. Ali pa na masažo, ali pa na jogo. In zdaj bi radi dopolnili to, kar zdaj počnejo, z novimi tehnikami. No, in to je druga ciljna populacija. To je ljudje, ki bi radi hipnozo in samo hipnozo uporabljali zase in tudi za druge. In predvsem bi radi nekoga, ki se rad zabava, ko se uči, ker v določenih trenutkih bomo zelo resni, v določenih trenutkih se bomo pa znali malo nasmehati in poiskati nekaj dobrih in simpatičnih občutkov v nas in drugih. Radi bi ljudi, ki verjamejo, da imajo v sebi več potencijala. Če verjamete, da imate potencijal v sebi, ki bi ga radi izkoristili, potem se dajte prijaviti, kajti boste videli, da na tej delavnici boste izvedeli ogromno koristnih stvari, kako sebi in drugim spremenite življenje na boljše. In seveda radi bi nekoga, ki sprejema odgovornost za svoje življenje. Danes boste našli ljudi, ki so več ali manj orientirani, da je nekdo drug odgovoren, da so krivi politiki, da je kriva država, ekonomija in tako naprej. Če pa verjamete, da ste vi odgovorni in gospodarji vaše usode in življenja, potem se prijavite, kajti takrat boste tudi najbolj izkoristili. Ker če boste rekli, ja, jaz sem tista, ki lahko nekaj naredim na sebi, jaz sem tisti, ki lahko nekaj naredim na sebi, potem je ta delavnica za vas. In seveda za osebe, ki imajo nek cilj, neko željo, nekaj, kar bi radi materializirali ali pa uresničili in se še to ni zgodilo, potem je ta delavnica super za vas. Kar pomeni, če imate željo, če imate cilj, ki bi ga radi uresničili, bi radi uporabili zakon privlačnosti, da vam bo pomagal hitreje to uresničiti, potem je to super delavnica, ker vse, kar jaz počnem s tem namenom, da vas premaknem z točke A v točko B, da uresničite vaše cilje, vaš potencial, da naredite nekaj v vašem življenju in zaradi tega bom jaz tudi z veseljem vas porinil to, da boste naredili korak. To pomeni, po delavnici boste rabili seveda delati. In tako da tisti, ki verjamete tudi to, da je pomembno, da nekaj naredite za vaše cilje, nekaj, če verjamete, da boste doma vizualizirali pa meditirali, kje je moj fant, kje je moja punca, kje je moj fant, in edina oseba, ki jo boste videli, je poštar in še ta je poročen in prestar za vas, karkoli, potem je ta delavnica mogoče neprimerna za vas. Če pa verjamete, da je fajn, da vizualizirate in hkrati naredite neke akcije, potem je ta super delavnica. Ker mi se bomo učili, kako to hipnozo in samo hipnozo uporabiti za to, da spremenite neke nezavedne blokade, vzorce, karkoli imate in seveda te stvari odpravite z namenom, da boste potem šli v akcijo in uresničili to, kar bi radi uresničili.
Zdaj, jaz se vam seveda zahvaljujem za to pozornost, da ste mi namenili čas, da ste si pogledali ta video posnetek in seveda jaz vas vabim, da se prijavite, da se nam pridružite. Delavnica poteka od ponedeljka do sobote in poteka prve 4 dni popoldan, ostale 2 dneva, petek, soboto smo cel dan skupaj. Tam so napisane določene ure in te ure se včasih ne držimo, kajti jaz vam hočem dati vse, kar vam lahko dam in tako da včasih zaključimo dosti pozno, vendar v tem, ko zaključimo pozno, je tudi dosti velik čar, ne? Kajti takrat že padete in vi naravno že malo v trans in dobite kakšno dobro sugestijo, ki vam bo koristila, da boste spremenili vaše življenje. Če bi radi spremenili vaše življenje, če bi radi spremenili življenje ljudi okrog sebe na bolje, potem se danes prijavite čim prej. Na spletni strani mastermindacademia.com dobite povezavo. Tisti, ki vas zanima to za podjetje, oziroma da boste prišli kot podjetniki, vodje, je poseben track oziroma posebna sekcija karizmatični vodja in se prijavite pod karizmatični vodja. Tisti, ki boste prišli kot hipnoza in samo hipnoza, se prijavite pod certificiran praktik hipnoze, pridite in boste videli, da bo res zabavno, da bo poučno in da bo moče. To je eden najboljših in najlepših seminarjev v vašem življenju. Še enkrat hvala, želim vam veliko sreče in en lep in sončen primorski pozdrav.